V Levici delimo mnenje velike večine slovenskih državljank in državljanov, ki pravi, da je potrebno javni denar nameniti zgolj in samo za javne šole. Kar je tudi razlog, da z predlaganim zakonom nismo zadovoljni, ga bomo pa vseeno podprli, ker obstaja velika verjetnost in velika grožnja, da bo sicer koalicija kapitulirala pod pritiski desnice in sprejela rešitev, ki bo zasebnim šolam namenila še veliko več denarja. V vsakem primeru pa to obstoječo rešitev na mizi vidimo kot zgolj prehodno na poti do spremembe ustave, ki naj dokončno zagotovi, da bo šel javni denar zgolj in samo za javne šole.